Luka, ne? Masterchef ima mes take težave z imeni. A ja, fuck, okličeš te tekmovce. Fuck, staj. In pa imam vsak let enega navideznega nekje. Zdaj sem imel, dve let nazaj sem imel enega Benjamina. Staj, spok ni bilo Benjamina not. A ja, tak, da sam kličeš ljudi. In pa takrat, ko imajo predpasnike... A ti še skrivajo alkohol. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Živo, moje ime je Luka, pišem se Jezeršek. Sem tretji po vrsti od ata pa od mame. Drugat sem pa ljubitelj lepega in dobrega. Zato si tukaj. Živo, fanta. Ja, živo, živo. Lepo si se oblekel. Mene, že si prav... Prav zbiral sem danes. Ne, res si. Prav natr usedeš si se... Če dolgo gledaš, zgineš. Lepo imate tukaj. Veš, da smo pričakvali, da še za jes prinesel. Ne, ne, ne govori v jednini. Veš kaj, ta ne je, ja, to je res. A imaš kaj dieto ali? Ne, sploh ne jem. Ne? Ne. Na sončne energije. Tako karim zdaj. Ja, jaz sam črpam energijo iz vesolja. Pa boš pa danes velik, to bo. Ja, absolutno. Ja. Ej, gliko si omenil karima, evo, takoj lo gremo na vas, šefa. A si zdaj slučajno s tem? Zdaj ta trenutek. Res? Res. In? Ja, 10. sezona pred vrati, snujemo nove izzive, nove dogodivščine in tako naprej in... Tudi sam še nisem nič pojedel, tako da tudi nimam odhiv zet, tako da tudi nič nisem prinesel, se globoko pričujem. A lahko njega vprašam, ali te dali kdaj na master šefe, da mora kar hulo biti pred naredijo? To se, jaz sem ful velik zagovornik tega. Ja, sej ribo, da jim daš. To smo že imeli. Aha, okej. Okay. Bonks. Pa si to skladivo v Darko. Televizija ne zgleda dobro. Druga okay. sezona. Ja, riba, brk. Darko jih je ven metal tam, je bilo ni bilo dobro. Drugač pa, ja, sem zagovornik tega, da toliko zdaj, koliko mesa se poje, pa ne poje. Da bi tist, kar si sam sposoben. Sam pol ful ne bi jedli mesa. No, govor zase. To je v redu. Ne, meni se zdi, ja, okej, okay, samo poje iste stvari, veš isto ščevli, isto z vsem, če nisi sposoben tega narediti, ne moreš si, ali pa ubiti, najprej živali, pa pol narediti usnje. Zdaj vprašanje, ko gremo nazaj, ne, lo, gremo ne, v jame nazaj, pa to, ampak ne, exactly. Ne, se v redu, ja. Ja, pa pri ribi krine šprica, to ni zanimivo za televizijo, ne, mora biti. Pa nima vek, veš, ne izgleda, ne možika. Riba je najbolj enostavna stvar za ubiti. Ja, sem tudi, če imaš malo srca, je mečka, ne. A ni sam z revolverjem streliš v... ja, sam še rep ti ustane, ne. Koliko si jih pa že? Ne, tako streliš v jezero, ne, in pol priplava je gor, ker jih ubije ta šus. To smo včasih delali z frčoti. Ja, da si pa sam štrom. Pa to, pa se... Ja. A, res? Ja. Včasih se kjer najde, ker ti direkt iz bajte daš štrom. To. Tri fazanga. Ja, ja. Ko se pojavili, recimo, pastir za krave, ki se je pojavil, niso vse dojeli, da ne moreš direkt, pač sam štrom grdati. To mi je bil en sosed, ko je ubilo prvi dan, ki se naštimali. Ja, ampak med žvalmi, kjer je najraj, kjer ti je tep najbolj, se vem, da bi že rekel pras, no. Ne, ni nujno, ni nujno. Ne, ne, ne. Ne. Kjer bi... A tako, zdaj smo na kulinaričnem? Na kulinaričnem, upam, ne, da ne razmišljam. Ne, še vizualno ali pa kaj. A ja, vizualno, ne. Na tipa, ne. težko ti rečem, ker ne vem, če sem na morju, res poskušam, da jemo morsko, če sem v hribih, sem za to vrstne jedi. Ne vem, zelo sem prilagodljiv, nimam nekega specifike zdaj pa to. A kjera žval, ko si želiš kuhati, za ne vem, noj, a pa... Ma nisem za te eksotike, sem kar nekak mal klasik, kar pomeni to, kar je v Sloveniji, ne vem. Zelo pa v zadnjem obdobju mogoče se mi mal ta jagnetina in te stvari se mi zdijo zanimive, tudi mogoče mal drugačne okuse prepeljajo, ker to, kar se tiče okrog pujska, okrog govedine, piščanca, itak da ne govorim, jaz mislim, da smo že vse izpel. Po drugi strani pa tudi mogoče, ja, ribe, morsko, to me polet me ful zanima in grem kar globoko. Pa okusiš ti razlike med enima pšanca, ki je bil doma vzgojena, pa enima, ki je bil sam na krmilih brez trave pa krompirja? Mislim, ja, se pozna, predvsem, kad ti nekdo prinese domačega, ne, in pol začneš kuhati za otroke in otroci to začnejo malo stran porivati, ne, kar pomeni, da smo nekje zafrknili. Ker smo bolj na unga navajeni, ki ima malo bolj mehko meso. Aha, ker jaz sem videl recimo pri domači kuri ful čvrstejšo kožo. Ja, se je, pa tudi ponovat so večje, ne? Dol časa rastejo. Oziroma, tako bom rekel, bolj plastično, bolj so atletičari, kot pa oni.
A istri, a ja, oni so bolj, ja, ker ne, ja, pezi, se ne premikajo. Ja, ko včas so imeli ameriški kmeti, so, kaj so, imeli? So naredili v svinake deske, čez kjer so mogli prasci skakati, zato da jim je šunka malo utrdila. Sam, a ne hočeš debelega prasa, ne hočeš, da ima čim več maščobe? Se ne vzhujiš, ampak to je, to je, res je tudi prgovedin je, tako da v osnovi rabaš ti bolj zamaščeno, je pa res, da slovenski potrošnik gre v trgovino, pa išče čim bolj lepo meso. Tako da tle smo malo pozabili na neke stvari, oziroma vmes smo imeli pač neko preteklost, ki je bilo tako imenovano pomankanje in se pač smo se ljudje tako navadili. Vse zdaj se stvari ful spreminjajo. Ma si se tudi, mislim, da vsaj kar se tiče mlekarske industrije, ne, za jogurte, smo tudi specifika, recimo Lactal je zitek lasnik mlekarn, pa sem nekaj delal za njih, pa so mi razložili, da Francozi imajo radi sladko, kremozo, v Sloveniji mora biti vse naravno, bolj kislasto, ne brez sladkorja, tako da smo kar... a ti opaziš, da smo drugačna specifika prehranjevalna kot druge po Evropi? Absolutno. A veš, tudi če greš, ne vem. Zdaj, če gledamo francosko kulinariko, ki je mama, bom rekel, a ne, ti imaš za vsako omako, za vsak res, za vsako strukturo imaš svoje ime. Pri nas je pa nekaj, kar je podobno omaki, kar vse omaka, kar je malo bolj kremno, vse krema in tako naprej. In smo tukaj pač slabi, ali pa recimo zgodbo okrog sirova, ne. Še zmerno se preveč pogovarjamo o sirih s tevelkim pa s tamalim luknama, ne. Če giš malo, če giš malo tujino, ugotoviš, da je sir cela znanost, pa zdaj se zgodba odvija okrog govedine, a ne. Zdaj pač deci kurmo žare, pa pečemo stejke, pa se tle izobražujemo, ali pa ne vem, na konc koncu okrog piva, par let smo zelenega, par dečega naročali nazaj, ne. Zdaj v pivu, ne vem, kaj ni pogruntanega, ali pa kaj lahko vse dobimo kot potrošnika, ne. In pravzaprav te trendi počas prihajajo k nam, je pa recimo zgodba na drugi strani, ne bo okrog vina, ne. Pred 30-40 leti smo se pogovarjalo belo rdeče, Primorska se je malo delila na Vipavo pa Brda, pa Kras je bil neka specifika, vse ostalo je bilo pa štajersko, belo. Donos, Fukušnica, ne? Tako, danes pa, če pogledamo, kaj vina vse ponujajo, oziroma vinarji za svojimi zgodbami, se stvari premikajo. Je pa res, da pač imamo prekratko zgodovino in si pravzaprav ne smemo zameriti, da smo na tem stopni, kjer pa smo, no. Pa obstaja terminološki slovar, ker vem, da, ne vem, na Krasu sem se zdaj pred kratkim naredil kamnoseški slovar, ne. Veš, mogoče kle ste vi tej poklicani za to, da ustvarite te zadeve, ali so že sam ljudje ne poznam? Ne, te stvari so že pogruntane. Je pa vprašanje, koliko nas te stvari zanimajo in se poglabljamo in tudi na konc, recimo, mene je ful zanimivo, v Masterchefa prijel ljudje, ki več stvari teoretično znajo od mene, zato ker znajo brati in znajo se te učiti in jim je to seksi. Men to ni toliko, bom rekel, ker še zmeram dojemam gostinstvo kot posel. Je pa vprašanje, če pa si sposoben to tudi v realnost praviti na krožnika, ne, tle so pač te razlike. Ampak ja, v tujini je vse pogruntano, sploh pa kulinarika je toliko širok svet, da pravzaprav jaz mislim, da ga ne moreš v enem življenju raziskati. Dobro, vi jezerški, vsaj kar se ve, da ste znani potem, oziroma tu, ko sem videl, mi je delovalo, kot da ste specialci. Ja. Organizacija cateringov, ne? Da. To je po mojem najvišji nivo, pa tudi, če nočeš tega reči zaradi konkurence, whatever, ste na najvišjem nivoju v Sloveniji, definitivno. Absolutno, ja, tle lahko... Lahko sa tebe tudi pohvalimo. Pohvalaš, ampak a imaš ti v vsem tem biznisu dovolj časa in si lahko to privošiš, da eksperimentiraš, da poizkušaš nove stvari. Veš, ker včasih si toliko pet v biznisu, da ti nimaš kle časa za se zajebavati pa probavati, ker moraš pač narediti, koliko je in to je to, ne? Veš kaj, tle pri nas malenkost razlika v primerjavi mogoče z drugimi šefi, bom tako rekel. Veliko dobrih restauracij, tudi z Mišelinko, v Sloveniji je še zmeram obrtniška delavnica. To pomeni timi veliki od 10 do 15 ljudi, vsi se dobro poznamo med sabo in tako. Če pogledamo našo strukturo, ne, gledam, da imamo, ne vem, catering 2000 dogodkov na leto, potem še zraven 4 do 5 lokalov, restauracije, visok nivo, drugačen nivo, ali pa različni nivoji, ne. Pravzaprav moraš pa začeti razmišljati zelo podjetno. In mi razmišljamo zelo podjetno, kar pomeni, da imamo v ekipi ljudi, ki razmišljajo, ki so zelo kreativci, ljudi, ki so delavci, ljudi, ki snujejo nove stvari, nove dogodke. Pravzaprav se pa danes pri nas skoraj da ne pogovarjamo več o novem krožniku, o novej kombinaciji, ampak o novem doživetju.
kamera konc konca lahko prije tudi stand-up komik ali pa nekdo, ki skrbi tudi za vzdušje na samem dogodku. Ker danes, 15 let nazaj, so ljudje prišli na dogodek pa so rekli, to je za jaz drugače tako naprej. Danes se ljudje pogovarjajo, kako prije na dogodek, kako iz avta stop, kje bo parkiral, kdo ga bo pozdravil, kaj bo jedel. In jaz mislim, da je v današnjem svetu dober krožnik 30, mogoče 40% celote, ki jo pač mi doživimo. In tako da, pravzaprav, samo čez krožnik gledati ta posel je nesmisel. Na drugi strani pa mora biti krožnik dober, zato ker je 30% pravzaprav velika. Ne? Ja. Ful je. A ne? In tle, recimo, smo delali hude dogodke, na im otvoritev povezave Zagreb, Dubaj, in recimo je prišla ekipa, ki dela samo otvoritve dogodkov po celem svetu. In je prišla ena iz Indije, pa en tip, pa tako naprej. Jaz tazga dogodka še nisem imel priložnost delati, tam sem ga pač imel, ali pa z našo ekipo smo to dobila. Ne? Pa gospod je znala vse argumentirati, zakaj je to tako. Ona je meni razumela, da je bif tak medium pečen, ne more biti to zdaj tako pečen. Vsi moramo biti na stand-by, to pomeni od glasbenika, lučkarja, čistilke, vsi. Zato, ker vsi snujemo dober dogodek in ona je prav dobro rekla, ne? Na liniji Zagreb, Dubaj, lahko letiš s katerokoli družbo. Na drugi strani se pa ljudje za našo družbo odločajo zaradi tega, ker je tok dodane vrednosti v dobrem krožniku, v dobrem servisu, preletiš, odletiš ob času in tako naprej. In pravzaprav mi to vrstne dogodke delamo. Ampak delaš samo in skrbiš za kulinarični del ali ste prerasli že kulinariko in gre se tudi v agencijsko delo v smislu? V zadnjem obdobju ne želimo si vstopiti v agencijsko stvar, včasih pa tudi nekaj agencijskega vzamemo. Zdaj smo bili prejšen vikend v Berlinu, kjer pa smo recimo pokrili celoten dogodek za 400 ljudi. Hud dogodek, hud plec, dober band. Mislim, ja, na koncu smo verjetno naročniku ni bil slab denar, da se razumemo. Po drugi strani smo mu pa verjetno dostavili za zelo dober denar dogodek, ker če bi ga gor naročil, vprašanje, če bi prišel s tem budžetom skozi. A je pri nas še hrana vedno, mislim, o restauracijah, ko vem, da je za tujine, če greš ven jesti različne države, pri enih ne hodi, v enih državah ne hodiš ven. Uh-huh. Ker je to, če je to res dogodek, pri nas je, ne vem, smo bolj navajni ven hoditi, se mi zdi, jesti. Imam občutek, da se zdaj lih stvari malo lomijo. No? Ja. Ogromno lokalov v restauraciji se zapira, zaradi pač stanje, kar se tiče kadrov in tako naprej. Po drugi strani pa tisti, ki se bomo specializirali, bomo ostali, seveda bo cena malenkost višja, kar pomeni, da bomo šli vsak dan ven jesti. Bomo pa takrat, ker bomo šli, bomo imeli pa seveda zelo visoka pričakovanja in na drugi strani pač bo to stvar, ki jo bomo mogli plačati. Pa to, ta pritisk, mislim, vem, da med korone ste imeli, se bili zbrati najbolj, mislim, najbolj glasni, najbolj se, sem vas slišal, ki je bilo medijsko. Prej je tako obdobje, ki neč ne moreš, to je moglo biti, vi imate ogromno ljudi pod sabo, ne? Ja, nekje 100-120 je rednih sodelavcev, wow. pa še nekje okrog 150 honorarnih sodelavcev. Ja. A zgubiš, mislim, je bilo to obdobje, ki ste mislili našla naprej? Pa veš, kako imeli smo prej obdobje, bom rekel, te debelih krav in brat ne vem, kako je pač nekje v zadju, v nekih možganih moj laufal, da pač najbrž se ne peljajo dobri časi noter. In smo imeli nek, bom rekel, nek budžet. Uh-huh. Seveda smo ga nasrkali, kakorkoli obračamo. Ampak bolj kot, da smo ga mi šterje, mi je bilo bolj hudo za v bistvu za zaposlene. Veš, to so se, plače so se bile 80%, ki je bilo na čakanje, pa potem šlo to skozi nižje. Na koncu je nekdo prišel pa rekel, star, jaz nimam več denarja za kredit plačati, kva bomo naredili. In se, v bistvu smo se začeli s takimi stvarmi ukvarjati. Na drugi strani smo pa recimo kar nekaj novih stvari pogruntali, ker smo si vzeli čas, smo jih razmislili, mogoče malo drugače pogledali. Všeč mi je recimo, da smo po koroni oziroma že med korono se predvidevali, da bo ta kadrovska kriza tako velika. In smo tako dobro reagirali, smo ljudi spet nazaj potegnali, celo ljudi iz malo daljših držav, ne, Indija, Filipine, smo takrat pač povabili kot sodelavce, ampak jih res tudi obravnavamo res kot sodelavce. Skratka,
bil je skozi nek pritisk, na drugi strani so bili izzivi, je pa res to lažje, ker smo na koncu koncev štiri bratje, dobro ekipo sodelovcev imamo. Familija skup družine. Tako. Na drugi strani, ker si pa ti res nekje najemnik, sam si z mogoče ženo, na drugi strani imaš sodelovce, ki te do neke mere razumejo in ne razumejo, je pa mogoče tam, recimo lih, ja, sej se da vidva bila tudi v tem čovu. Ja, vidva sem imela tudi, ja. Ne, in, ja, smo pač podjetje in je mogoče stvar malo drugače organizirana. Mi smo imeli 8 let karijere, kada je korona. Ja, to je res, ja. Mislim, mi smo navajeni na hude cajte. Je pa tako, ki si rekel, ja, če imaš, je prav, kjermokoli podjetje, pomembno, da je nekje malo gnarja skritega, ki vedno nekaj pride. Nekaj pride, ja. Se pravi, ste razbijali fasado, pa ven vlekali. Pa tudi posmo šli, enkrat smo imeli, ja, to ne. Okna smo skritali. Kje si v neure zakopili? Ne, ni bilo pa enostavno, ja, absolutno, ja. Delač od tega. Ja. Ja, kako je pa z domačijo Jezeršek? Ne? To je v bistvu pročelo vsega biznisa. To, kar je na dvoru, smo mi pravzaprav kupili pred 15 leti. Vrat smo pa res začeli, jaz tim rečem, da smo mi vsi štiri vzgajani v cateringu gor. Uh-huh. Oče je bil tudi, ne? Tako, oče je začel doma v garaži, avto je nam zapelal, ploščice položil do stropa, noter kotle in smo, mi smo začeli kuhati malce za družbeno prehrano, takrat se temu tako rekli, to mi smo zjutraj ob štirih ostali, jaz sicer ne. Kuhali malco, naložili v eno staro lado, pelali po fabrikah, tam so to podelili in to je bilo to. Potem pa v bistvu v catering smo pa padali z osamosvojitvijo, ko so te fabrike pač propadle. Ja, tem, ko osamosvojiš, treba nazraviti pa enka na pejček, ne? No, to pa smo bili zraven, veš, koliko sem ponosen, ne? Ja. Ki je bil osamosvojitev, smo bili zraven in imam še zdaj ene par steklenice doma, oče ima v kleti, ki je gor ta Independence, pa Slovenija, samostojnost, pa take stvari. Pravzaprav smo, kot rečeno, smo bili vzgajani v cateringu, to je tak zelo ciganski posel, ne, to se skozi malo selimo in tako. In ko smo recimo prvi naš lokal odprli dvor, sem jaz bil zadolžen, da bom tam, pač kuhna in tako naprej. In meni se tako vzorni kot začel zapirati in sem, ni mi bilo cool. Zato, ker se vsak dan svojemu istemu lokalu, ista vrata odpreš, isti gosti začnejo hoditi in ti preseda, zato, ker si navajen skozi okrog. In mi smo tako ustvarjeni in tako da, ja, začetki doma v garaži. In ta osamosvojitev me zanima, se spomnaš, koliko si bil star? Jaz sem bil star 9-10 let, spomnim se živo, vse se spomnim. Veš, kakšne so bile zahteve protokolarne, oziroma kaj so si zaželeli, da bi bilo? Takrat je bilo, veš, to ne, so ne bez... zastrupiti. Ne, takrat je bilo uno obdobje, veš, ki je bilo ful velik pršuta, vešni dobri siri, to je bilo tisto obdobje, pa potem je bila blazno velika želja, jaz se spomnim, da je foter hodil v Avstrijo. Po losu se, po te lepe sirčke, mehke sirčke, take stvari, pravzaprav stvari, ki se tukaj niso mogli dobiti in smo to nekako ponujali, dal na mizo. Po je bilo pa spet drugo obdobje, ki je bilo tega v izobilju, pa smo šli na slovensko, skratka, skozi iščemo neke poti, da se prilagajajo. Skratka, skozi poslušamo trg. Da si v trendu. Posta, tako je. Pa se vam zdi, da se recimo proizvajalci tak siru, suhomesnih jogurtov, da se to ful, da greš časa. Ker se mi zdi, ker sem jaz bil mulci imel, tako ki smo prej rekli, sir z mehnim pa velikim luknem, ali pa je bil pač skoraj sveži sir, morati malo popra, malo orehu, to je bilo to. Tako. Ful se spreminjajo, imamo kar nekaj zelo dobrih, recimo insirarjev, pa recimo suhomesnatih izdelkov. Imamo jih, kar bi si pa mogoče bolj želel, da bi prišli tako na vsak dan na police, da bi ljudje šli po take sire, po take suhomesnate, da bi mogoče te industrijske mečken dal na stran, pa bi mogoče te prišli malo bolj v spredje. Kar pomeni tudi, da bi takrat, ko bi vzel dober konc sira, bi vedel, kaj imaš v roki, ampak zato pa pač rabiš neko širino, nek čas, kar pa mislim, da se tudi nopele. No. Sem najbrž tele problem tudi cena, ker pri nas, jaz sem zadnji čas na Hrvaško šel in mi je bilo ful dobro, ker sred pumpe model prodaje sire. In noben ga očitno ne nažene, ne, ima nek del, ampak je en model, ki je spretlažen, ki je ščika v gobcu. Imam sir. Zakon sir je bil. Ja. Ampak prines tega ni ob cesti, če že dobiš robo, je iz trsta češnje, ki so tle januarje očitno dorasle. In jaz pogrešam to, ker imajo Avstrijci, imajo ful bolj teh, kako bi rekel, teh... Avstrijce pogrešam. Tržnic. Ne, Avstrijci imajo... Jaz sem bil, kaže tole, Salzberg, jaz sem mogel verjeti, koliko je sir koštal.
ker sem ga kupil, jaz mislil, da me zajebava, da me ba, kilo je bilo od 80 do 100 evrov, kjer ga kol je imel. Sam, a veš, če ti pogledaš, da imaš ti neke sire ali pa ne vem, ti si iz krasa, imaš pršute, ne? Da to not visi, ne vem. Ne, ne, jaz razumem cene, sam nisem pa, to je, sam to je imel, ni bilo všeč, vse so bili modeli potetovirani, modeli z brke pa brade in rezali tam sir in en mehen košček, ki je bil 20 evrov, ne, pa. In mi je bil ful dobro prodajna tehnika, pa to, ampak to je bilo recimo, to, kar imajo tudi Italijane, da imaš sred, ne vem, štacune, tako šel v BTC, imaš domače izdelke, je neka tržnica za domače tako, izdelke. Tako, tako, ja. Daj mi to pove, Luka, za Hasap. V Italiji ti prideš in je na šanku gor, pršut se reže na roko, mortadela, tega v Sloveniji ti sploh ne smeš imeti, v lokalu recimo. Pa lahko imaš, a veš, ta Hasap je tudi malo narobi razumljen, takrat, ko smo ga dobili, to v tem smo mojstri v Sloveniji, to tudi, ko hodam po teh šolskih kuhnah, pa to s kuharcem, nam je inšpekcija tako rekla, lik danes zjutraj sem bil v Bosmih na eni gimnaziji, nam je inšpekcija rekla, da ne in mi ne. Veš, sploh ni neke logične razlage odzadju za te. Pravzaprav je Hasap sistem, ki si ga lahko ful sebi prilagodiš, moraš ga pa razumeti. Sam mi smo ga narobi implementirali in zdaj narobi razumljen in te stvari se vse dajo, moraš pa pač zagotoviti neke standarde. Okay. V osnovi je pa samo to, da se te v bistvu mikroorganizmi ne širijo na izdelku, ki ga pač imaš za tam. Recimo, jaz sem dva prijatelja dobra, a sta bila že v Čakoli, v Piranu. Ne. Ja, v Čakoli, ja. Sadi za gostilskim domom, ja. Top. In tam je mortadela gor, je pršut gor in to se reže in ni težave. Ne? Ker sem delal v lokalu in glih to je bilo, ja, za te stalne stranke je bilo ono olivce, malo sirčka, ima tako, nisi mogel naročiti, je bilo za frende ono, da imajo za pikat zraven, kadar pijo. Ne, ne, da. Glih zaradi tega, ne. In, je pa res, da v Italiji so bolj gurmani, več imajo tega, ne se. Ma ne težijo, ne. Tudi ja. V Italiji ti dopoldne ne dobiš računa, ne, nikjer v lokalih. Zato, ker so neke pošalne zgodbe, ja. Se podobno je v Avstriji. Avstrija maja, isto, pride, ja. Menda zice preštetne začetke leta. Tako. A ni to boljše? A ti dobo biznisa ga ne boš imel. Ja, boš zaprl. To. Pač imaš zice, tukaj bo davka, da pa naredi profit, kakor češ. Tako je. Pa na za neko dejavnost pri nas bi jaz tudi ušel. Čim pa prerasteš, to pa pač. Ne. Recimo kaj, v katerem primeru? Ma veš kaj, tako recimo, da je res neka družinska stvar. A da, vi? Ne, mi smo preveliki. Okay. Mislim, na koncu koncev mi že sami za sebe rabimo, bom rekel, nek nadzor. Yeah. Veš, tam, kaj pa mislim, ja, tam, kaj pa familija, ata, mama, veš, ne vem, neka teta še, je pa stvar zelo transparentna in se te stvari dajo. In tudi te obrtniške delavnice na koncu obremenjivati za to birokracijo je neumnost. Ko pa ti dejansko presežeš to, ali pa imaš nove vidike in to, pa valjda. Pa mine to pol ljudi delati, kaj enkrat več davka, kaj dobička, veš, kaj se mora še vlagati pol pa vse. Ja, predvsem birokracija, po moje. Veš, kaj ste enkrat dober mojster, ne, to je tako, kaj dobri kuhari se odločijo, da imajo restauracije, pa pol ugotovijo, da ni to isto. Ja. Smo pol tam, ja. Koji pa to omejeval? A bi to znarjam, a bi to moraš imeti stani naslov, kamer delaš, ali nekaj? to je pa za davčno, tle nekje bliz je vprašanje. Mislim, vse so prakse v tujini. Ne? Ja. To se da vse rešiti. Če hočeš, ne. Ja, na vina še nismo prej nič zapeli, ker se tudi somelje, zdaj ne vem, katere stopnje. Druge. Jih je pa tri, ali koliko so? Tri so, oziroma zdaj so celo, je, nekje sem ujel, da je že neka štirka. A to je lih obratnega pri onih AA meetingih, ki je 12 stopenj. 12 koraka, da nisi več alkoholik, tle bo greš pa... Ja, kaj so šle do četrte? Kako pa to veš? Seveda vem, vem kam me čaka, ne. Prebral je nekje. Ja, se pravi, 12 stopen rabeš, da si kronik, če gremo po sobelje, ja. Ampak smo šle pri četrti stopen. Jaz sem pri drugi, tako da. Ja, kaj moraš znati za drugo stopnjo, oziroma kaj tebi prinaša to v vsak dano? A veš kaj, jaz sem to zdaj že res toliko časa nazaj delal, da v osnovi moraš pit. Zato, ker če hočeš biti v trendu, kar se tiče vin, moraš res velik probati. Meni je dal to, da sem dobil neko širino, kar se tiče sveta. Zelo hitro razpucaš ti Slovenijo. Če imaš malo geografije, malo veš do kampaše, kako funkcionira slovenska vina, malo zakonodaje in imaš to zelo hitro lahko osvojeno. Ko se pa začneš podajati v svet, je pa to zelo kompleksna stvar, ker imaš te neke stare, ali pa stara celina, potem imaš novi svet in tako naprej, se pa trendi toliko hitro vrtijo, da pravzaprav jaz priznam, da sem mal outsider za te stvari, ker enostavno, recimo bom dal čist primer, mi, ki delamo vinsko karto,
jo naredimo skupaj z brati in sodelavci, z vinskim trgovcem in to vse pogledamo, malo podatke, kaj smo preteklo leto prodali, kaj so neke novosti in kako bi zdaj mi to skup sestavili in naredimo neko sliko. In iz tega vam potegnemo stvari, ki bi bile zanimive, da jih naši sodelavci probajo. In naredimo en teden, pridejo vinari, predstavitve, uno, tret, ker jaz tako vsakmu vinarju tudi, ki pride, zdaj tega ni več, ne, je bilo največ, kot tako, ti jezeršek, jaz imam pa en vin, ti to kupil. In jaz lahko kupim 10 kartonov, ne. Sam, če jih dam v klet, pa jih pol ne prodam, sem dal vse šus v glavo, pa do unga sem neiskrena, ne. Ker pri nas prodajo natakari, tist, ki ima zadnjo roko, tist, ki ima zadnji pogled, unka, račun sprinta, to so ljudje, ki morajo prodajati vina. Vse to, kar jaz počnem, pijem za sebe, s prijatelji, za svoj gušt in je to. Kar se tiče pa posla, je pa stvar treba zelo strukturirano delati, zelo načrtno delati, zdaj recimo planiramo za oktober, da imel, ne vem, mesec velikih steklenic, to pomeni od Magnuma gor. Skratka, poskušaš na nek način, predvsem pa moraš ti natakarju dati vsa urodja, da bo on lahko suveren za mizo. Je pa potem... Weekend free, ne? Vse se kar da, veš, ampak je pa potem, seveda, veš, en natakar mu je všeč, en brand, en vinar, in v tisti restauraciji se pač to prodaja. Kar ni nič narobi, se na konc konca pač prodajaš. Pa se on prodaja, ne? Se na konc konca on prodaja in te stvari pol, mislim, da zelo dober delamo, kar se tiče vin in teh stvari, sam osebno pa... sem mal outsider. Ampak delate pa na mesa, ne? Tiste pa imate svoji. To pa imamo zgodbo, to pa. Ja, se vem. Tvojega prijatelja. Ja. Pri men se kupuje te leti. V Lučah, ja. To ima pa eno ful dobro zgodbo. Poskušamo biti res, bom rekel, tudi tako, mogoče mal trajnostni, mal neko zgled, da delamo in tako naprej. Tako da, ja, pri roku v Lučah kupimo, suhadolniku kupimo te leta. Anguse. Pa koliko je to telet? A sam pri njemu? Veš kaj, kupujemo tudi še malo drugi, ampak veliko, veliko večino pri njemu. Okay. Predvsem zaradi tega, ker ima on zelo čisto... linije ima, ja. Tako, ima čisto pasmo. Vmes naši začetki so bili, ali pa tako je bilo v bistvu, ne. Naš sodelovc, mi mu rečemo, da je tudi naš pobrat, Aljaž Toplak. Jaz se njemu poročna priča, skratka res ga imamo za svojega, pa ni. Od ata, pa od brata ali pa od mame. Skratka, je dobil v Jurovskem dolu, pri Lenartu. Ja, se vem, se je zgodba, ja, gre se redi, sem se že no, tako, upel, no, vidiš. Ja. Skratka, in fora je bilo tem, da smo od začetka mislili, kao, bohinjsko ciko, imamo mi slovensko nekaj. Ja. Zdajmo pa mi to naredili dobre stejke. Pa smo gotovili, da ne gre. Pol a ni, bilo... kao tudi ne bi bila, to je ta teorija, da to je pa slovenski angus, da je tudi jo lahko tako zamastiš. Oziroma, kaj je problem s cikom? Nima dovolj mase? Ne, nekaj. To je v bistvu v osnovi to mlekarca. Ja, aha, a, veš, okay. Ti imaš dva tipa, ne, gleda, tako, ne. In ona je pasma, ki je nastavljena za produkcijo mleka. Ja. A ne, in potrebuješ mesne pasme, še rolje, lingus, limuzin in tako naprej, do angusa in po pa to delamo, ja. Je pa tako, da mi to res na leto jih obrnemo vsakih 14 dni po 3, recimo. Okay. Imamo svojo zorilnico in tako naprej. In zdaj tudi oče vdaljaža je res naštudiral prehrano v nulo. Čak se, mama te pot, a tudi on plodi na mesece krave? Rok ima tako sistem narejen, ja. Da imaš recimo za en mesec 3 telete ali pa 4? Ja, on ima ful. Aha, ima tako narejete. Rok ima ful, to naštudiram tudi. To, pa pa tudi, ki je še kaj drugega vzamamo, no. Pa pa valjda, da je na koncu dobra roba, dobra zamaščenost, pa pa za kol. Ampak s čim jih futrete? Mislim, brez silaže, najbrž. Seveda, ja. Jaz tako rečem. Zakaj se veda? Kaj je fora? A? Zakaj se veda? Zato, ker silaža ti zakisli, kisli ti meso in ti pa pravzaprav rabeš le res čim bolj masno. To je tista stvar, ki smo začeli, ne, da iščemo mi še zmeram nemastno. Fora maščobe je pa pravzaprav, ker ti to suho zoriš, je ta povrhnica zamaščena in ti... Manj vode ven spisti. Manj vode oziroma drži meso v kondiciji in kvaliteti. In pa, kar se tiče pa prehrane, je pa tako. To, da se kravce pasajo, pa to je malo larifari. Zakaj? Zato, ker ti na koncu rabeš jeti na prives. In jaz temu rečem, da je to 5-zvezdični hotel. Dobra hrana, dobro za jest, dobro za pit, globok na stil, da čim manj toplote zgubla in tako naprej. In tam pa mi rabimo maščobo, zato da dobimo dobro meso, dobro kvaliteto. Ampak je vse na travi, ker je...
ker recimo lahko se tudi prodajo v teoriji, da je grass fed oziroma na travi, tudi če je zadnje dva meseca sama, ne. To Amerika dela. Tako. Jih prej imaš na pšenici, ječmenu, koruzi, pa jih pa dva meseca rukneš na sena ali pa na travo in je isto. Tako. Zdaj pri nas še ni to teh pravil, ja. Kar se tega tiče. Mi recimo dosegamo zamaščenost, tisti, ki vajo, zakaj se tle, recimo 4 minus, 4 plus, ali pa celo 5 minus, a ne, to je ful. 5 je največ zamaščenosti, to je res maščove gor, tudi velike odpadka in na koncu pač tak steak ne more biti 12 evrov, ne, pač hoja. Ampak je, ali se kaj skrompiri do futra? Tle v našem primeru ne. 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 Pač ja, žitarce pa ali tudi, ne, suho oziroma... Ja. Sam koruze, ne, ne. Tako, ja. Ja. Ker pač mu ne paše oziroma... Ne, pa za kisliga, ja. Tako, fermentira, ne. In... Pa tudi mašoba je drugačna. Tako. Tudi še po barvi vidiš. Ma. Se ti skmeto gor. Tako. Ja, mislim, tiste vem, kaj je zamašena krava. Nočeš, ni slabšega, kaj stara zamašena krava. Da je... Na robi zamaščena. Ja, kaj imaš, kaj sam luj režeš. Kaj za ženske pa nimam feelinga, ne. Pojmo naprej. Ja. Ok, kaj pomeni to, ker meni se zdi, kogar jaz čujem jezeršek, meni se zdi tu res itak sistematika, full, in se mi zdi, da pri tej količini, ki vi imate, da je težko zagotavljati neko kvantiteto, oziroma niti zaradi cene ne iščeš, oziroma ali imate več programov znotraj vašega družinskega podjetja? Ma, mi imamo res full nekih stvari od, on temu rekel, biznis to biznis, a ne, to pomeni vsi catering dogodki, vse neke rezervacije preko podjetij, agencij, ki se odvijajo in Bled, Ljubljana, Pivnica, Dvor, cateringi. Potem pa, zakaj pravzaprav smo mi iz čistega cateringa šli tudi na, jaz temu rečem, a la carte, predvsem zaradi tega, ker je catering zelo sezonski. Od aprila do končole je ful dogodkov, poj dva meseca ni nič, pa spet september zale od trga, pa pol december še malo in so prevelike konice. In mi smo pravzaprav z a la carte zgodbo poskušamo umiriti poslovanje, zato da mi ne ustvarjamo toliko visokih konic. In to je razlog, zakaj smo šli mi tudi na a la carte sistem. Je pa zdaj smo pač prišli do neke točke, kako zdaj naprej, pač so seveda visoki cilji in te stvari, ampak tako zelo preudarno, gremo naprej. Jaz mislim, da ni tedna v naši hiši, da nam nas nekdo ne pokliče, pa reče hotel bi vdal, restauracijo bi vdal in te stvari. Ampak res gremo stvari sistemsko, predvsem pa v zadju imamo mi in tak svoj sistem razvit, kako delamo, kako skrbujemo te restauracije, da to pač funkcionira. Aha, vi tudi skrbite za te, ki rabijo v hotelu, vi za njih provajate? Ne, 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 za ne. Svoje lastne. A, za svoje lastne. Ja, imamo centralno nabavo. Sam pa želijo pač. Ja, želijo si, da bi vzeli v najem, ker pač je kriza. Pa vejo, da bo dober, ne? Pa vejo, da bo nek standard, pa tako, ampak ne želimo se prehiter. Raširiti, ne? Ja. To je nevarno, ful. Ful, ja. Pa dobre lokacije iščemo, ne, glede to, da imamo, ne, Blejski grad, Ljubljanski grad, Pivnica Unijona, ne. Ja. Človek bi rekel, da niste neumni, ne? Ampak je pa zanimivo, da ste vse ste ostali v gostinstvu. Vsi štirje. Vsi štirje. Kako? Ker, ne, ponovate iz gostinskih familij. Vsi, beži, ja. Ne? Ja. Beži ljudje, ker je to je res zajeban job. Mislim, če posebej, če se ga navajam kot otrok, veš, kao se prije zraven, da si cel dneve pokon, cel dneve na nogah. Mal familije, ja, v gostinstvu, da peljajo naprej. Je pa tako, mi smo bili vzgajani v tem, velik lepih dogodkov smo videli, sploh v tistem obdobju, ko ni še bilo toliko socialnih omrežij. Mi smo bili na, ne vem, na takih dogodkih, ki so bili čez tri dni na rumenih časopisih, v teh časopisih, in tist bil kar tam. Meni je bilo to čisto normalno, da srečam, ne vem, predsednika države, unga znanga. Če je friend od fotra. Ne, ni, ja veš, ampak mi smo to pač delali in takrat smo bili tudi mi edini ponudniki. Mi zelo dolgo v cateringu sploh nismo imeli konkurence. Potem s časom se to razvili in tako naprej, ampak mi smo bili kar tam, kar pomeni, da nam je bil ta poklic predstavljen kot nekaj lepega. In pa na drugi strani smo za vsako uro, ki smo jo delali, smo dobili denar. Jaz nisem nikoli delal za ston v firmi. In to se mi zdi tudi pomembno, predvsem pa nobeden mi ni silil, da bi v tem delal. Jaz sem se pač pol na koncu sam odločil. Je pa zdaj lih na točki smo, pač naši otroci odraščajo, ne? Najstarejša od Jureta, se počas odloča, kaj bomo šla naprej in tako. Je pa v bistvu pravzaprav naloga nas štirih, da podjetje postavimo v
kondicijo, ko mogoče sploh nobeden od lastnikov ne bo več delal v podjetju. To je pa v bistvu zdaj že čist drugačno razmišljanje. In tudi mi, če spremljaš, ne, ali pa zdaj si me spraševal, je Zeršek, a ne? To imaš tukaj nekega šefa, je ne vem, Ana Roš, Igor Jagodica. Ne? Gradijo na imenu in priimku, mi zelo na brendu delamo. Ne? Zato, ker v nadaljevanju je čist možno, da nobenen od lastnikov ne bo več delal v podjetju, ampak si pa želimo, da podjetje gre na brendu. Tako, tako. Pa, kaj čuješ, je Zeršek, je v nome, v garancija. Se zelo trudimo, se zelo trudimo. Ja, veliko dajemo te sistemske stvari, da so stvari urejene od te točke do te točke en dela, pa tako naprej. No. Jaz bi vprašal, glede cateringa, najbrž imate tudi stranke, ki si jih ne želite več imeti. Mislim, da dobi, vsako posel dobiš nekoga, ki je tak, upam, da me ne pokliče več. Ja. Ampak ne predstavljam se pr hrani. To veš, da ima on ful takih nastopov. Ne, nimam, ne, ampak lej, sem delal v mrskirmu posel in veš, da ti pride nekdo, ki si tak, jo, zakaj ne bi šel nekam drugam ti. Ampak koliko pistite, da ljudje komplicirajo glede hrane? Ali date to na razpomisli, ali lahko izbiraj? Ne, mi, to je pravzaprav tudi neka naša dodana vrednost. Mi zelo stremimo k temu, da naročniku pomagamo. Zdaj, ko prijemo točko, da največkrat so recimo poroke take, ki si želijo ali pa imajo v mislih neke stvari, ki mi iz prakse vemo, da ne bojo pile vode in poskušamo pomagati ali pa razložiti, da to ni prav. Na drugi strani pa recimo zelo poslušamo naročnike, tudi z željami, kar se tiče hrane in pravzaprav ugotavljamo, da je to neka naša dodana vrednost. Ker ti, ki si v svojem lokalu, težko vidiš sosed. Kaj šele na drugo stran države ali drugo stran Evrope. Zakaj? Zaradi tega, ker si tam doma si, ti si tam, tebi se skozi isto dogaja, to, kar sem preomenil. Ko imaš pa ti vsak dan v hiši naročnika, ki ima drugačne želje, ki ima te želje, une želje, in ti te želje takoj sprobaš na njegovem dogodku v realnosti in ugotoviš, da so dobre ali ne dobre in jih potem začneš vključevati ali v naslednje dogodke, oziroma jih lahko daš tudi na ta lakar del. In pravzaprav nam catering omogoča to, da gledamo široko, skozi gledamo široko. In ta catering ga mi tako dojemamo, so pa želje, so pa res včasih bizarne, neumne, recimo? Včasih so zelo konstruktivne, zelo dobre, kaj nismo imeli. Deno bizarno. Oh. Ali pa nekaj, kar je bilo tako, nismo šli delati, ampak to je bilo noro, ne vem, pečeni piščanci v trebuhu od krave, prosim. Je, to smo tudi delali, ja. Ampak se je išlo, je bilo kar dobro pol na koncu. Ne, mi smo takrat čest malo posebni, taki neki odštekani izzivi so nam dobri. No, kjer je ti tako dobro, da se spomniš fakt, tudi to moramo še enkrat ponoviti, ker je bilo tako dobro. Mislim, zdaj smo recimo imeli, ko smo bili v Berlinu, a veš, je bila en taka zanimiva ponudba, pa smo na koncu kebab rezali. Vsi imamo do tega kebaba nek tak. Vsi ga jemo ponoča, ne? Ja. Ker drugega ni, zdaj da bi ga pa dal res v ponudbo, ti pa tudi ni. In je v Kranju zanimiva ena turška familija, ki dela ful kebabe za celo Evropo. Zdaj še enkrat pogledati proizvodno, to je res stvari so not pošlihtane. In lahko kupaš unga za čist malo narja, unga do ful velik narja, ne? Ker je to surovina noter in tako naprej. In smo recimo kebab vključili, ker je bil dogodek na ta način, da se v bistvu na konce prelovil v fencono, fuzbal in je pač to. V Nemčiji ste bili, ne? V Nemčiji smo bili. In Turko je dovolj, ne? Bo šel. In smo recimo zdaj to začeli vključevati in je dober primer. In ga bomo zdaj recimo, vse smo ga že prej tudi malo dejali, ampak ga bomo zdaj recimo bolj z veseljem nekaj. Ampak bo on kebab, ki ga reže, še on, ki je na špili? Ti se je šiš kebab, tist, ki ga režeš, pa imaš tudi neke variante, ki že prej zarezam, pa ga pa upekaš. Skratka, to je pa spet odvisno od lokacije, ki je lahko, ki ne, ki to smo pa spet omejeni. Ampak imaš te, ki zlagaš gor zrezke, ali to, ki je pač masa pa mrzena? Ne, te. Ful dober. In je razlika, si ga jedo valjda, ne? Ja, dober je, mislim, to je dobra stvar. Vse, če je prav pripravljena, pa prav razumljena, je to res dobra stvar. Se vsaka stvar je lahko deluxe ali pa pač tako, budget. Vse se vidi, kaj se z burgeri naredili, ne? Ja, ali pa hrenovka recimo, ne? Ja. Imaš ono, ki je, ali pa top. Zanimivo je, kdaj sam pogledaj, če kupuješ recimo hrenovke, pa kaj, da pogledaš, koliko je not mesa. Gledam. To je... Gledam. Neverjetni čas, da se sploh napisali, da je. A veš kaj, malo sem začel gledati, da teh mesno procesiranih izdelkov
redko kupujem. Ja. Od nekih paštet, takšnih in drugačnih stvari, ker se mi zdi, da od tega lahko v prvem koraku naredimo odmik. Če že ne je drugega, da zmanjšamo vnos mesa. Pa nisem res ekstremist na tem, ampak preveč ga pojemo. No. Se strinjam. Je pa res kefora, da ti kupiš po ceni, ne vem, salame, hrenok in ugotoviš, da itek nutri je 30% mesa. Bi si že skor vegan. Da bi kupil, ja, bi božeš bilo, da bi kupil kilo mesa, pa ga dejansko pojedel. Res. Ali pa v nekaj, se veš, če daš peč neko meso, ki je ki je slabo, ki ga daš dol, je zgabilo pol vode. Ne? Tako. Enkrat sem z enim tehnologom govoril v mesno-predelovalni industriji. V Sloveniji? Ja. Trgovci je povedal, koliko denarja, veliko ni problema. Naredimo. Pa sem naredil, ne? Hvala. Skombiniraš, ne? Grahov, to je, mokre, to je pa cukr. Ta procesirana hana. Sej na drugi strani pa tudi moramo biti tudi zelo pošteni en do drugega, ne? Ja, rabimo, je. Na futrat jo pa moramo v svet, ja. Ne? A veš, in tle bi zdaj zelo pameten, kako mi vse nekaj lokalno, a ne, to je tudi tema, ki mi malo ja, jaz mislim, da lokalno bi bilo že ful dobro, če bi imeli prostore ljudje. Ker je velik zalogaj, če ti konkuriraš z nekaj veliko štacuno, ti pa dome delaš, imaš 50 kosa, pa 100, ali pa tako. Par prasca, ko boš naredil 5 ton salam na leto, je težko konkurirati glede keša, da boš ti spoh prostor, ne, ker je to taka cena, da ne moreš... Mislim, vse mora biti, a veš, ja. Z dodano vrednostjo. Ja. Na koncu, jaz imam rad botelko vina, ki je draga, ki je kvalitetna, ki je orang, tu sem pa tudi rad šprica dobro spijem, a veš. Ja. In zdaj, aj z enim in z drugim, kaj je narobi, nič ni narobi, ne, sam pač v tem danem trenutku mi to paše. In to je tako. Jaz sem mislim prej vprašati, če kaj vi imate... Kar vprašaj, no. Vi kupujete, pač, oziroma kupujete, za vas po naročilu se spita celo govedo, ne? Ja. In zdaj treba to govedo, je treba celo tudi porabiti. Da. Ker večina gostiln kup, da imajo kup 100 kil hrbta, tako. 100 kil stegna, in to treba imeti načrt, ker to treba res porabiti v enem tednu, ne? Mi pol to doma zurimo do 8 tednov, odvisno od kosa, ja. Ampak recimo zanimivo, po enem tednu vam poberamo rebra in z tega skuhamo dobro govejo juho. Po nekje 4 tednih poberamo ven hrbte, in to damo v stejke, plečeta, vrat, naredimo neke vrste dušeno govedino in jo potem ali to zdaj na dogodkih ali to v nekih skupinah. Yeah. A to natrgano kao? Ja, ali yeah. To varianto ali drugo. To je ful več planiranje, kaj pa če bi sam kupoval. A viš kaj, jaz, mi se to lahko gremo, ker imamo toliko velik obseg. Uh-huh. Iluzorno je pa pričakovati, da bi to recimo ena restauracija to počela. Yeah, in pravzaprav je v celem procesu verige je to naloga mesarjev. In jaz pravzaprav da smo z govedino v tem stanju, mal krivim, pa ne mi zameriti, ali pa tudi če krivim mesarje, ker nas niso naučili jesti drugače, ali pa boljše, ali pa drugo stvar, ne? Ker pivovari so nas naučili pivo piti, yeah. Vinari nas učijo vino piti, sirari nas učijo drugačne sire jesti. Ne? Je tle izobraževanje kar velik problem, ker poznam tudi modele, ki izobražuje mesarje. Sem tudi že bil na ja, ker, mesarski šoli. Ja, ker je, mislim, ker je to je zdaj en poklic, ki je čist brka ne izobmrl ja. In on sam ve, da ti mora odrezati. Zelo veliko spoštovanja tudi ja. Do vsakega poklica, ampak kot panoga niso naredili tega premika, kot ja. So ga recimo drugi. Pa se zdaj ful se stvari premikajo. Ne, če je dober mesar, ima gužve, tako da zrav ne priješ. Je pa tako, a veš, jaz pravim, da si včasih pred korono si lažje dobil drugo, ki pa dober kos mesa. Ne? In tudi korona je, če gledamo zdaj, na tem področju pa ful prinesla. Prej se že malo govorili, vedeli se, kako to pride, pa so bili viški. Zdaj še govorimo vedno o drogi, ali... Ne. Očitno moraš poznati oba trga, da to... da lahko primeriš. Da lahko to primeriš, pa govoriš. plastično. Kaj, na drži, kaj smo zarezali. No, in kako... No, kako? Ne. Mene zanima v družini, kako imate razdeljeno, ker itak imate ful enih sekcij, za katere mora en skrbet, kako imate to med brati. A imate to prav na papiru napisan, kdo za kaj skrbi, ali se krve, on je boljši v tem, on se meni za to, on je pa zanimljeno? Ne, to imamo zelo pošlihtano. Delamo zelo organizirano, kar se tega tiče. Imamo en dokument, ki ga zdaj ravno ven vlečemo spet po 10 letih. Reče se mu družinska ostava. Ki je pravzaprav noter zelo velik stvari definira,
kaj, kako, na kakšen način, kako prijemo do direktorja med štirimi lastniki, zakaj on direktor, zakaj ni nekdo drug, recimo to so ene stvari, potem kako bojo otroci prišli v podjetje, kaj se zgodi, če se nekdo odloči, da ne bi več delal, da ne bi bil več lastnik, kako prodamo to, na kakšen način to prodamo. To so teme, ki so tako zelo občutljive. V obdobju, ko smo si dobri za mizo, je fajn, da se to zmenaš in nismo to res tudi takrat naredili, takrat če to ni bil pravno zavezoveč akt, zdaj pa ravno prejšnji teden smo sedeli, potem smo tudi žene zraven vključili, ker to je pač zdaj vprašanje dedovanja, ja, veš, da otroci not prihajajo, ja. Kaj se zgodi, če mene avtobus povozi in tako naprej in tako naprej. V osnovi je pa pač, če gledam čist podjetno, je, da podjetje gre naprej, Yeah. da ustvarja. Na drugi strani imam jaz vprašanje do svoje družine, kako grejo te stvari naprej, če se karkoli zgodi. Skratka, o teh stvarih se zelo odkrito pogovarjamo, zelo na glas pogovarjamo in mislim, da je prava pot na nek način. Kako rečete temu? Družinska ostava. Okay. To je mrz, kjer, mislim, vse bi to rabili. Mislim, če tek pomisliš. Ja. Mislim, a veš, to je posled, to so teme, a veš, kaj je oporoka. Vse enot. Pred, poporočna pogodba. To so vse neke tabu teme. Lej, vse tabu teme, ampak če imaš eno črno ovce v takvom podjetju, te lahko gre vse v franže. Ja, in je veliko takih primerov in tudi kar nekaj podjetnikov, ne samo iz gostinske branže, pride k nam, kako ste se tega lotali, kaj delate, zakaj to tako delate. A lahko malo poveš, kdaj se prišli na to idejo? A je bilo tudi to, da je bil foter zraven pri samostaviti, da te neke vzorce lahko ne. Nima veze s tem? Okay. Naš najmlajši brat, Martin, je študiral v Mariboru, višjo šolo in potem je se odločil, da bo šel v Švico, v Luzano. Je sam najdel šolo, nam trem ostalim, ni nesel tog delač, če sem zelo iskren, in je šel potem gor. To je bil tudi finančno zelo velik zalogaj in smo mu to pomagali, da je on to, in je ta znanja dobil. In tam se pač pogovarjajo, sošolce imel celega sveta, profesor je imel zelo korporacijsko so tam razmišljali, in je pravzaprav rekel, ko pridem domov, je prva stvar, ki jo bom naredil, je ta stvar. Ker mi, ki smo imeli slovenski pogled, je bila ideja, aha, zdaj boš ti nazaj prišel, zdaj šel ti na dvor, pa boš na dvoru za šankom stal. A veš, to je bil nek pogled. In prej, ki si me tudi vprašal, kako imamo razdelene naloge med sabo, mi nismo šli v zgodbo, ti imaš na Brniku, ti imaš na Bledu, ti imaš v Ljubljani, ti imaš tam, ampak vodimo neke stebre, bom temu rekel. V sekcijah, no? Tako, brat je za najmlajši je pač direktor, ima te skupne službe, računovodstvo, marketing, kadrovska, PR in te zadeve on pokriva. Potem je Jure, ta drug je, skrbi predvsem za catering, za te velike dogodke, za ključne kupce, to on pokriva. Potem, jaz sem bil, ne dolg nazaj, sem bil vodja skupnih operativnih služb, pa sem to zdaj predal, ker mi masterchef preč pobere, pa je to zdaj en sodelac vrzel. Kaj pa je to operativnih služb? To so pa vse kuhne, pomivalnice, slaščičarne, potem je tle pralnica, cvetličarno imamo svojo, transport, logistika, skratka ta. Mašinerije. Tako, od zadju ta ustroj. Imamo pa to zdaj, mi smo štirje, potem imamo pa ogromno zelo dobrih sodelavcev. Čekaj, četrti je še? Aja, pa je pa še četrti, pardon, Rok, ja. Rok je pa vodja tehničnih služb. V osnovi smo pa vsi štiri gostinsko naredili šolo, pa potem še neke dodatne više in tako naprej. Kaj pomeni tehnična služba? Kaj ima čez? Vse od servisov, ali pa recimo zdaj imamo nek velik dogodek v Ljubljani, pa je treba od zadnji postaviti teoretično kuhinjo, pomivalnico. Aha, to, ta del, okay. Ta del. Elektrika, priključki, voda. Štiri objekte imamo ali pa velike dogodke, ključne, je treba se dogovoriti, kako to funkcionira od zadju, da to se teče, da te stvari servisi, bla, bla, bla. Okay. In zakaj se tako dobro razumete? Jaz to ne razumem, da se slovenska družina tako dobro razume. Ali imate terapeuta ali kaj? Ali kaj? Ne, imel, mogoče se tudi med sabo. Zdaj po tolkih letih se tudi organizirano kregamo. Prej smo se neorganizirali krega, tu mi so vrata letele pa šipe pa to, ampak zdaj se organiziramo krega. Zdaj so odvetniki. Ne, veš kaj je ključno, se mi zdi, da si ful odkrito povemo vse stvari. Je. Ne strinjam se, pa je tu ali pa tako, ampak pa stvari malo miriš, pokupčkaš, daš v predalčke, pa tudi znaš prijeti nazaj pa rečeš, ok, lej, zafrknil sem, pa moj progled je drugačen in se mi zdi, da na ta način, ko se zelo odkrito pogovarjamo, znamo jeti tudi naprej. Posle nam pa zgodi, ne, da gremo pol skup še smučati, pa skup na jadranje, pa a ne, imamo še te ekstreme, tako da nismo samo v firmi,
res se dobro razumemo, nek spoštljiv odnos imamo en do drugega in tudi ne vem. Meni je popolnoma jasno, če je brat direktor, pa če reče, to bo zdaj tako, ker sem se jaz tako odločil, tako se ti odločil. Ali pa brat Jure, ki je na dogodku, zakaj bomo to tako delali, zato ker sem se jaz tako odločil in na tem dogodku bo to tako, ok, moja naloga je, da spelam. Velika tudi odzad, kaj potarnam ali pa pol tako, ampak gremo na ta način. Ja, razumeš hierarhijo, pa razumeš, tako. Da en za nekaj odgovoren, pa tako. Da se zato tako odločil, ima verjetno odzadi razlog, ne samo zato, ker njegov ego to rekel. No. Ali pa tudi, ne vem, bolj imamo v sklopu tega, imamo bolj letno skupščino, kjer se pa dobimo kot lastniki in tam pa jaz govorim v imenu, recimo, temu rekel, zdaj zelo se tako slišam, ampak tako je v imenu svojega deleža. In pa če damo karte na mizo, se zapremo za dva dni v neko sobo, damo ven stvari, planiramo za naprej, kako bomo delali, kaj bomo delali, kjer projekte naprej vlečemo, kaj nazaj. Tako, zelo, potem tudi sodelavce vključujemo. Pred leti smo imeli za trajnostni razvoj, se je imenovali, Evropa je subvencionirala in smo imeli 1000 idej, kaj bi lahko počelo. Od tega, da bomo trgovine delali izdelke, da bomo imeli franšize, da bomo imeli uno, tretje. In smo se, ne vem, za en teden zaprli nek prostor in smo zelo dobili strokovnjake, ki so nas vodili, smo listke pisali in smo v bistvu spucali mizo z idejami, ki na to mizo več ne sodijo. Top, mislim, res se čuje ful dobro. Ja. Tako prosto zelo zidarsko se malo sliši. Ja, mislim, drugače ne gre, no. Pa pol tudi so sodelavci v to vključeni, veš. In odkje ta znanja? To se nekje outsourcili, ok, ta mali je prinesel iz Švice, ampak pol ta napredek, to njega zanima, ali pol že sami razmišljate, ali povabite neki ljudi, ki te prakse delajo v drugih firmah? A veš kaj, znamo, ali pa znamo si priznati, dokam, ali pa zakaj smo mi strokovnjaki? Mi recimo smo gostinsko podjetje, mi nismo hoteliri, mi nikoli nismo bili hoteliri, ki je to spet druga dejavnost, ampak smo gostinci in znotraj tega pač vemo, da to znamo delati. Na drugi strani pa ugotovimo, da neke stvari ne znamo več pokrivati ali pa ne znamo se jeti, a je to zdaj lahko kadrovsko, je to marketing, ali je to, ne vem. Dobimo strokovnjake, dobimo mnenje, pogledamo in se na podlagi tega potem odločimo, kako naprej. The best, jaz sem nadušen. Ful mi je dobro to poslušati, ker to je pep talk bil za mrskirga, ki tole gleda. Ne, ker res viš, najbolj uspešna se kao družinska podjetja. Če zdrži. Če zdrži. Če zdrži, ker večino me je tek, da pol eden nekomu učita, ali se starši, ali se brati, ali se otroci, ti sto naredo. Pa iz prve na drugo je največji, največji preskok. Ja, to največjih tam propade. To teorijo poznam. To je prvi največji preskok in zdaj res naša naloga, zdaj ta trenutek je, da pravzaprav to predamo na otroke. Ta prenos, kako se bo zgodil. Ne? Tako. Sem tudi to, veš, da imate družinsko ustavo, to ni samo za podjetje, to bi res vsaka familija rabila, da se usedeš vsaj na pol leta, pa lepo zmeniš. A veš, enkrat sem bil ful dobro, je bilo neka bančna skupina imela novoletno predavanje, pa tako razlaga, pa tako gorenski podjetniki, ne vem, 100-150 jih je bilo, mi smo nekaj dogodek še delali, pa tudi mi smo del njihove stranke, pa prav dvignete roke, vsi tisti, ki imate zavarovan telefon. Vsi dvignemo roke. Zakaj imate zavarovan telefon? Če se mu kaj zgodi, ne? Ok. Eko zdaj pa dvignete roke, vsi tisti, ki imate spisano oporoko. Niti eden, ne? Niti eden. Da ti si dvignu, ne? Je, takrat še nisem imel. Zdaj sem v tej fazi, ki v tem razmišljamo. A ne, niti eden je ni dvignu. Je rekel, se, ampak to so toliko tabu teme, da ti začneš po poroko, pišeš, vsi misli, da si na smrtem poslu, pa je fertik s tabo. Pa ti teoretično lahko poroko vsak let popraviš. A ne? In to so stvari, ki so nam pa res tabu. Ampak to je pač del neke zgodovine in se mi zdi super tudi, da ne vem, mogoče taka omizija delamo kakorkoli, da se teh stvarih na glas pogovarjamo, ker je škoda. Je škoda energije živcev, da ljudje potem to držijo sebi in je pa na koncu vedno še slabše, ne? Ko poprije do tega, da nekdo res prehmala ali pa prepozno mre, ni važno. Ampak ko prije do tega, je ni razpucano in se začnejo, lej, familije gre in razen se skregaj za dva jurje. Ja. Ni tle treba ogromno enega gnarja in iste preporoke, jaz sem zdaj poslušal enega modela, ki je nek odvetnik za ločitveni odvetnik. Je rekel, itak, ko prije jih mene je prepozna, ne. Ampak je rekel, prinap, oziroma predporočna pogodba. Je rekel, to je sam odkrit pogovor o temo, tako je pa podjetje, kaj bo kdo delo, pa kaj. Je rekel, če že imaš tam problem, no šlo. Ja. Če se na začetku nismo mogli zmeniti, verjem, da bo še teže na koncu.
Je pa tako, veš, tudi zdaj so stvari te tudi zakonsko bile, ker ti do ne vem koliko let nazaj nisi mogel narediti pred pa poporočne pogodbe, ker je bil nepravni akt. Zdaj se te stvari spreminjajo in se tudi zaradi tega jo mi. Očitno pač, toliko si se pozanimo, da veš. Ne, ne, sem pač ja, recimo tudi za prenovo te družinske ustave, takrat, ki je Martin prišel iz Švice, smo jo sami pisali, ker ni bilo sloveni strokovnjaka na tem področju. In je neke knjige bral, neke primerke dobival, enega odvetnika je povabil, da nam je to pač nekak sestavil. Danes obstajajo podjetja, ki pridajo za svetovalci, seveda to košta, ampak te vodijo čez ta proces, da ti na koncu priješ do izdelka, s katerim se vsi strinjajo. Ne? Ja, to je investicija v bistvu in dobre odnose in rešitev poleg zapletov, v porabu še kul več narja. Ne? Podjetje in sebe. Tako. Ker mrski, se oba smo po moje gledala American Chopper podaje. Ja, ja, Orange Country Chopper. Ja. Mislim, tam je bila res, tiste je bila nora. Jaz sem hotel iti za mehanika zaradi njih. Ja, vse smo, ne, en obdobje je bilo, ker smo vsi hoteli motor imeti po moje zaradi njih. Ampak ki si videl, kak je tam foti ni hotel predati. Ja. In to je bilo najhuj, on je bil talentiran, k njemu se hodili. In na koncu je bilo samo to, da je rekel, da mi moraš pa izplačiti in grim. Ta drug brat se ga je zapil, ko ste ni vedel, kjer mu bi stopil, cela družina propadla in še vedno ste skregana. Ne? Maš pa recimo na področju kmetijstva, ne? Ja. So pa stvari drugačno urejene. Ne? Kmetija se ne more več deliti, oziroma v nekem delu malo lahko, nek procent, potem imaš ti za mladega prevzevnika dobiš subvencijo, ja. To zato, da se je ta star odločil, da je šel. Ja. A ne? V bistvu čist po cen. Vem, ampak še vedno imaš, kar se pa kmeti tiče, je, ampak bi moglo biti do neke mere, da neke ene starosti se mora odločiti. Ker jaz gledam vse konce, kamorkoli gledam, je isti problem. Zdaj sem se jih pogovarjal, 85 let star možakar je, še ni prepisal sin, on že ima bajta pa vse, ampak je rekel, se še mora nekaj naučiti. Kaj, te pokopati? Mislim, kaj se še mora naučiti? Ne, neumnosti, totalno. Neumnosti, se in je tol pol, to nikoli ne mora iti naprej, če ti enemu mladmu ne daš. Ne. Potem pa star unka bi prevzel, ja. Potem pa zahvalna za grab. Ja, za to, ki so leta. Ker ma koliki škripa je pred njih je za meno. Ja, ne. Ja. Ampak, a veš, se, to iz zgodba iz kmetista, vsi smo iz kmetov na koncu. Ja. Tudi moj foter je, pa moja mama, je pač stvar, ki jo pač pelamo za sabo. Ne? In more preteče neki vode, da se bomo te stvari naučili. Hmm. Ja, pa tle so se razbijale ful kmetije. Ne? In je to, v Avstrici nima tega problema, tam ni neč pod 100 hektarjev. Tle pa vsak proba, mislim, da je popreče 7 hektarjev v Sloveniji. 7, ja, pa tam nekaj do 10, maks. Ja, do 10, ja. Iz tega ne moreš. To razen, če se bojo začeli združevati, oziroma, da bojo ta mali začeli pokupovati ta velike navšla. Ni. Ja, veliko stvari imamo tle odprtih. Ja, a pa je v gostinstvu tak, da se lahko, mislim, najbrž, če se prehitr širiš, je najbrž izredno nevarno. A veš kaj, moraš se tako zelo odkrito povedati. Zdaj se širam na področju, ne vem, stolov, več stolov imam, potem pa reče stolov, ne bom več širu, moram se pa od zadju pošlihtati. Uh-huh. A je to zdaj kadrovsko, ali je UNO, ali je marketing, ali je PR, ali je vse te stvari, a ne? In pač možeš delati po nekih ciklih. Saj tam, kad ti začneš kripati, tam se moraš znati vsest, pa jih stvari razčistiti za to, da lahko nariš naslednje korake, a ne? Je pa tako, ja, če bi mi bili, ne vem, se vsako podjetje, če bi bilo, ne vem, v Avstriji, v Nemčiji, bi verjetno bilo večje. Ampak po drugi strani imamo pa tudi neke svoje prednosti, da smo tle, kjer smo. Ne? Ja, veljda. Pač mejhen trg je, po drugi strani mejhen trg, kukor si ga dojemaš. A ne? Mi res delamo 500 km od tukaj, veliko delamo Hrvaške, neki Italije, Avstrijo hodimo tudi. Zdaj le bo neki ATP je gor pri Gracu, pa ga bomo delali za 10 dni, gremo gor in tako naprej. Skratka, stvari se odpiramo. Na koncu smo pa vsi v Evropski uniji. Ne? Kaj pa Mačarska? Mačarsko smo, veš kaj, tam je malo specifike, mogoče bolj zaradi nekega jezika, pa te sistemi, ki so taki, catering je zelo tako, no, recimo na Hrvaškem smo delali za en klub, tam je bilo jasno, kako, kdo, kaj na konc, komu kaj da. Aha. A ne, in na Hrvaškem je prav znana neka, kao, mislim, da so imenovali catering afera, ki so preko tega zelo veliko denarjev zvozili ven in not in pač na to področje
rajš ne. Jezerški ne grejo. Ne? Gremo za te kupce, ki so naročniki, orang in tako naprej. Imaš pa kar nekaj 100 Don Perignonu prodati, ne? Ne, ne, veš kaj, nikoli nismo nikomu nič dal in se tega se res izogibamo in tudi noben ne pride po nič. Ja, in je, pač tako funkcioniramo. Čim enkrat ja, si konc. Ja. Kako je pa s tem, s to rastjo, se mi zdi, da stalno išete neke inovacije, širite biznis, vse. Kdaj si človek reče, ok, to je dovolj, ali če to narediš, je to začetek propada? Pa bolj kot to, recimo v cateringu smo v Sloveniji dosegali plafon. Zdaj pa vprašanje, drug let pride kongres, ali pa recimo imamo drug let svetovno prvenstvo v planici, ga nimamo, nimamo ga, imamo svetovni zaključek svetovnega pokala, ali to so neke konstante, ki so. Kongres pride, pa letos je, pa drug let ni, ampak tle smo prišli do nekam. Zdaj bi prav veliko energije, mislim, zelo veliko energije vlagamo recimo športne dogodke, da bi mi prišli, ne vem, v neko ligo prvakov, z nekim klubom se povezali, kar smo že delali z, v Deneze smo delali recimo in tako naprej. Tam pa more veliko vode preteč, da ti dobiš neko zaupanje, zelo veliko se lokalci noter vlečajo, kar je pravzaprav logično, a ne zaradi razno raznih stvari. Ampak počas, počas gremo v to smer, potem pa drug segment je pač te lokali, ki jih pač imamo, veliko pa razvijamo pol stvari, ki so recimo ena naša je akademija. Učenje, to na dvoru delamo, to smo malo za hec začeli delati. Mislim, da je več kot 2000 ljudi prijeh nam na delavnice. Od sladko, slano, meso, ribe, veganske, zelišča, preko 40 programov imamo recimo. In to je nek segment, ko je pol recimo ta zanimiv je večerja na zajli. Neumnost, enkrat smo bili mal, ko že trezna ideja je slaba ideja, smo bili za šankom, ko mi to neki un, kva, babi. Pa se imamo gor gondolo, pa že mizarja enega, šti mize nared bom. Mi imamo infrastrukturo, ker je to dogodek, to je čist catering dogodek, še dva gostinca zraven, kako bomo to. Danes je, mislim, da v čakalni vrsti 600 ljudi, da bojo prišli na vrsto. Na zajlo. Na zajlo. Da bojo lufte jede, ne? Da bojo lufte. Ampak je pa spet, če pogledamo, zakaj je to zanimivo, prvič daš ti nekomu lepo darilo, drugič je dobra cena, ne vem, nekih malče 100 evrov večerja za dve osebe, z vini z vsem, predvsem pa doživetje. To, kar si rekel prej, ne? Da to prodajate zdaj, in doživetje. In hrana je spet tam 30-40%, je pa gondulca, pa je flaša vina, pa je stegljuna svečka, pogled. Pa pogled, pa vsi imajo isti pogled in tako naprej. In je, zato je to tok prodajen artikel. Ne? Super, in, dobro. In to, zdaj pa v zadnjem dobju se pa malo, bom rekel tako, to neko vrste šolsko prehrano, želimo pomagati, mogoče malo bolj. Top. Predvsem pa tukaj imamo znanje na sodobni tehnologiji v velikih kuhnah, ker je razlika šolska kuhna, je velika kuhna in noter pripeljati, ne vem, bineta, ti ne bo veliko pomagal, lahko pa pride, recimo dam primer bine z mano, pa pove recepturo, jaz pa povem, kako z to tehnologijo velikih kuhin to recepturo damo za širše množice. In tle si želimo malo pomagati, in nas veliko kličajo, lik danes zjutri sem bil gimnazija Šiška. A res? Imajo željo, ja, ravnatelj zanj so bili pri nas na izobraževanju, nek tak team building so imeli, in rekel, mi imamo ful tega, to kuhamo, kako nam lahko pomagate, sem šel danes zjutri pogledati ob 8. Potem se bolj malo s kuharcem pogovarjaš, pa malo pogledaš, kakšna tehnologija je. Mm. In pa povedete, kaj bi mi zdaj lahko naredili, kako bi se rekel, ja, malo moramo te stvari urediti, pa bomo naslednji korak in tako. In v bistvu na tem področju je kar veliko odprga, ampak bolj, kaj da mi to kuhali, si želimo dati nek naš input. Ja, sistematizacija. Ker šolske kuhne so nekaj najboljšega. Mislim, imamo srečo. Imamo srečo. Bravo za to izjavo, res. Res, ker, je, ker sem vrem, kaj imajo tujine. Res. Jaz sem tudi, enkrat sem, na Finskem je moj kolega, sem imeli ful zanimivo na faksa, se je bila menza, mislim, to je bilo, tam soli, popra, pa začim niso videli res, v življenju. Ja, ja. In jaz imam najlepše spomine na šolo preko hrane. Tako.
Musaka, ki je Marijana naredila in noben ne more narediti, res. Sem to je osnovna šola, ne? To je osnovna šola, ja. Gimnazija itek. Mislim, tudi ni bilo slabo, ampak ja, mi smo imeli res sreče s kuharcem, ki smo jih imeli. Musaka, in je mala razlika, tudi ki je masa, se drgaj speče, ki pa če je manjše. Je pa tako, veš, še zmer so taj, kaj je dovolj tvoja Marijana. Ja. Še zmer so te ljudje, težava je samo v tem, da se s temi ljudmi noben ne ukvarja. Ja, verjamem. Ja. In še zmeram kuhajo tako, ko so v 80-ih, ko smo mi hodili, 90-ih hodili v šolo, se tako pač kuha. Ampak tehnologija je šla res toliko naprej in je sam škoda, ker nekdo kupi aparaturo in je potem ne zna uporabljati. Ne. In tle pravzaprav recimo so stvari, ki bi jih radi. Koliko se razlikuje ta kuhna, recimo za šolska kuhna od profesionalne šefove kuhne? Pa to recimo, nek, recimo zdaj imamo kongres v Lomnani za 1400 ljudi, kosilo, pa pol popovdne, pa zjutri kava, pa tako naprej. V osnovi je to s tem, da oni kuhajo en obrok, mi smo jih imeli pa, ne vem, 7, 8, 9, ker je pač bifejska pa malo drugačna, pa ni zahteven dogodek, ampak je tam. Je, ne. Sam vprašanje je, kako se stvari loteš, pa kako tehnologijo... Govorimo zdaj o tehnologiji ali govorimo o znanju? Ne, vse to so stvari zelo pošlihtane med sabo. Ne? Ker jaz sem vmes doživel, recimo ta... Takrat se je zakonodaja malo spremenila za te kuhnje in naša recimo kuhnja, konkretno, ko sem bil v Sežani, ni zmogla zadostiti tem zakonskim spremembom in so potem vzeli nekega ponudnika zunanjega, ki je bil nek Sodex, je bil, to je bilo kar katastrofalno, smo dobili pol krompir iz praška, mislim, tako res je padla čez noč, ampak so pa oni prenovili kuhnjo za par 10 000 evrov. Ne? Mislim, tle je velik stvari, je pa prvo more ravnatelj razumeti to stvar, veš, če on malo gurman in tako naprej, pa lahko tudi kuharce, pa kuhar je dobi na svojo stran, pa neke stvari se noter premaknajo, pa če še neke par zvonanjih dobiš. Pa dežurstvo od otrok, mi smo imeli to, ti si kuhal zraven, ti si lupo krompir, posodo, a veš, ti je bilo, ki se enkrat videl funkcionalno, to malo bolj te zanima, veš, kaj kuhna je nekaj, ker ti bo vedno nocelo, to je... Vedno ti prav prije in če se naučiš, če to ne zasovražiš, če se znaš kaj druga, kaj jajce narediti. Točno, je to je super. Prednost luč, kjer lahko otrok kuha v šoli. Ja, mi smo tudi, v Sori smo tudi to delali, tako da. Ja. Po je kuhar se zbolela, pa sem jaz šel dole. Ja, sam ti si tu jezerškov, ne, to je malo drugače. No, ampak je vse, ne, veš, ti si kar naenkrat, ti si dobil ono kasilo pol, te prvi, ne, za ston, to je bilo the best, je bilo. Ne, moramo se malo začeti vračati nazaj, veš, da ni vse samoumevno in tako naprej. Sam živimo pač v takem svetu, kot je. Ko priješ komu bajta, je prva stvar, ki greš gledati kuhna? Ali te ne zanima? Ali je hladilnik? Ne, da me ne zanima. A je hladilnik? Ne, šta me? Klet. Me je tako mogoče neka celota, no, kako je hiša postavljena. Zelo imam rad tudi te arhitekturne stvari malo gledam, pa tako žena je mogoče še malo bolj v to smer pa me malo povleče. Imam pa rad lepe stvari, no. Da so stvari... Bi rekel. Ljubite lepega in dobrega, ne. Ne, rad imam lepe urejene stvari, da so stvari z namenom tam, da poneumljamo stvari. No, ne vem. Kaj je najbolj neumna stvar? Ma ne, živce mi gre, ki hočemo v Sloveniji pripeljati domačnost, pa začnemo na lastenc star kolo od lesenega voza. Tlačeti gor, pa požarnice zmontiram, pa mislimo, da je to domače. Daj, halo, ni to domače, ne. Ali pa začnemo strešiti na, ne vem, doku od soda. A veš, daj, ni to domače. Druge stvari so bolj prisne, da je dobra sestavina. Še izli frustracijo, dej, še Luka, kaj te še moti, dej, povej zdaj. Veš, koliko je tega, ej. Kar? Sam ne, ti? Mislim, to... Ne bom. Veš, kaj te jaz, ki te bom pozabil to vprašati, drgeč. Ajde. Jaz, ki imaš Rosfraj, pač te inox posode, kak tega hodiče spuseš, kaj enkrat umazati? To imam jaz dva skupaj. Jaz imam polno iz inoksa, ne moram verjeti, to moraš stalno žico drsati. Ne sme žice. Ja, inoks lahko. A ja, no. Ne, teh, teflonov. Teflonske, ono lahko nekaj, to se, ne, vse vem, da moraš počakati, da je dovolj vročiti, ja, kao se ne prime. Jaz ful kuham na tem, da bes mi je. A res kuhaš veliko? Ja, samo mi je pa katastrofalno, ker ne moreš tega normalno spucati. Ne, viš kaj, tudi pri posodi je tako, dobra posoda je pač z namenom. Bakrena, ne. To so pa zelo zahtevne posode. Ja. Za čiščenje, za uporabljanje, recimo ali pa, ne vem, gusaste posode, železne posode, to so ful dobre, ker akumulirajo, ampak če jih ti ne uporabljaš, tako jo oksidirajo, to mi zarevijo. Mislim, če imaš pol to premas s keramiko ali pa je za nas pol profil, mislim, ne profil. Se zdaj že da, ja. Se jaz imam tudi malo once čist iz
ponudnika velikih trgovskih stvari. Pač iz IKEA in imam jaz take lonce doma. Ne, doktorja, imam pa par dobrih loncev, ki so pa z namenom tam. Za special occasions. Oni tisti specifični, ki si jih delali, točno vem, kako zgledaj, fajn ročke imajo. Fajn ročke imajo. A ne, da, pa to je, ki je pri teh velikih posodah, ki je zažupal, pa kje pismo, rosno, je težko najdi tega, ki ima normalne ročke. Je pa tako, veš, velikrat se ljudje pol začnejo zatikati, ker jim nekaj ne gre v kuhni. Nimam dobre posode, ja, pomam slabe nože. Ne, to so izgovori, sam deli. Jaz ne sem vedel, da nože ne smeš kao podariti, to je neka stara vraža. Ja. Jaz bi pol ljuden, ki jih imam, kupil nove nože. Če pa kje se vražim, da priješ v kuhno, ki imaš nož in ti da onga za 3 evre, ki ga kupil po blagajni, ki ga še zaštihati ne možeš na benga, če ste nekak jezni. Završi tudi žil, ne možeš završi. Ne možeš, ne, tisti, če se vržeš, gre se už odbil. Ej, tiskaj mu ga daš, sam reče 1 euro mi daj, pa je to. Kupaj ga mora, ja. Ja, 1 euro, kao nika fora. Ja, nekaj, dober nož je, ti bo daš. To je pa res, to je pa res, ja. Pa nekaj, mislim, že za 50 euro dobiš kvaliteten nož. To pa, da greš na en tečaj brušenja. Ja. En brus dobiš za zelo dober dar. Ah, klej ga, klej. No, tako. Jaz bi skozi brusim. No, vidiš to, top. Ma ni tako misli, da kolem v stanovanju. Ker jaz sem živ, če ni oster, ej, to mene tako razkuri, da povedi, ne znam. Ker se vš urezo, zato, ker tega bo vrgli, ko už br pritisne, ne. Pa zunu se, če se zunu urežeš, se hitreš za cel. Ker je bolj čista, če ja, dobro nož, ja. Se je bolj čista rana. Mislim, bolj gladka. Pa da režeš pri sklepih, ne, da ne gremo. Lega. Masterchef, 10. sezona? Veš, da, ja. Jaz bi te gledal. Ti bi me gledal, jaz bi jedel, bi ne. Bi ne? Ja. Bi ne bi, ja. ja, še vas trojček, veš, slišal sem vas enkrat poleti, po mojem ste bili na Radio 1, ste se javili vsi trije, veš, ste imeli eno javljanje. Bili ste sila zabavni, ne, ali si ti povedal ta joker, bi ne, da kaj je najhujše, če živiš sam. Da priješ po celem dnevu domov, pa se vsedeš na školko, pa je topla. Genialno. In to ste imeli dober vibe, tako se dobro razumete in to ste imeli dober nastop, kada je bilo skripto, no res genialci, humorja, še v nas reku, naše v temu so, ne. A ja, ne. A ja, to zato kot tvoj področje, bal. Ne, pa itak, mislim, zato, ker to gledam, pa gledam, ko delo sam, pa res je bilo tako naravno in tako se vidi, da ste dobro povezani. In, ful smo dobro povezani, res. Jaz, Bine in Karim, res trojka, ki jo ne bi zamenjal. In pred kamero in za kamero se sama veste, da tist, kar se odzad dogaja, se pol lahko. Mi dva se kle ful potrudva, da je znosno. Sem videl, ker sem prišel, ker sta zun stala ta zran smetnaka, vsak na svoji strani pa to. ne, ful dobra energija, dopolnjujemo se en drugega in tako naprej. Ni enostavno, pač skoč več odaje in to biti preživeti skupi, toliko časa biti, pa pa ljudje pravijo, ja, pa to se, ka pa malo pofejkate, pa to, ti lahko pofejkaš eno, dve odaje, ker imaš pa ti v sezoni, ne, 36 ali celo več, je pa težko karkoli pofejkati in se pač more čutiti. Jaz tudi, če se ne bi dobro v ekipu in počutil, mi ni toliko zelo muz, da tam stojim, ampak kar izpredim tja z veseljem to ustvarjati. No. Ne. Je, a je kjer, kaj tekmovalec, ko ga pogledaš, vse tako, zakaj? Zakaj? Je, ne? Ampak ja, na koncu je pač... Na koncu zmaga, ne? Na koncu en zmaga, ja. Ja. Mislim, sej, da veš, pa se ljudje tako na ulici toliko zapalijo, ja, za kva ste ga vandal? Ja, ja, kar ne, res. Nismo ga vandal. Ne bo nič slabše, bo nič bolj zaradi vas. Nismo na kuharskem tečaju, ampak smo v tekmovanju. Koliko naprej je to snemano? Ker folk ti vletava zuno aktualno, ti pa že nimaš pojma, kaj si rekel, kaj si naredil. A se ti mi bomo zdaj, recimo, nekje v oktobru začnemo, pa v aprilu končamo. Na televiziji pa začne se to tam nekje januar, februar vrtet, pa je pol dokon čole, ne? No, in se spomneš, kaj ti reče, ej, kaj si tam rekel? Jah, gospod, tako pač je, ne? Jaz, kaj doma gledam, z otroci, kaj pol gledam na televiziji. A, pol veš, no. Ampak pol, kaj jaz gledam čist kot gledalc, jaz sploh več ne vem, kaj se je zgodil, kdo je šel domov, zakaj je to tako bilo. A si kdaj, fuck, kaj sem to rekel, sploh nisem mislil tega, ne? Mogoče se tudi zgodil, ja. Ampak da bi tako zdaj imel neko ful idejo, mislim, spomin ne, ampak ja. Jaz nemam več vprašanj, mislim pa, da smo vsi lačni, bolj, ki smo bili prej. Luka, hvala, da si prišel goste. Vi se pofočkajte na a la carte jezeršek, da probaste še kakovost, ne samo to sranje od la carta. Mislim, od cateringa. Ne, si ja. Ne, super so. In pri tebi nikoli ne vem, ko te vidim cateringu, ali delaš, ali si tam privat, ker si vedno lep, ampak delavan. Ne? Še ko, oče prav, ne? Kdo ne zna organizirati, mora delati. Aha, dobro, tako da,
stalno kako me vidiš? Kot delaven organizator. Vi pa dejte se naročiti na naš kanal, prosim, ker nam to ful pomaga. Dejte deliti epizodo in dejte nam oceno v Apple podcastih. To je to. Hvala. Hvala tebi. Hvala tebi. Čau. Femiči, barara. Sibili, barara. Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.